šperca pa levo gor. A si zdaj novo ali kaj? Sam da novo šperca? Ne, pa je četrte, slučaj naste, vrata se zmeri. Znanem vam s kratkim potekom tole teh orožnih vaj, pa tega usposabljanja. To usposabljanje bo 5-6 dni. Da, dobirmo drugega voda za lažnika in pa komandira tretjega voda Topleka. Zdaj vsem v sodelevanju. Vod, Mido! Na resno, porana je... Komandirja ne se skriba. Komandirja prvega delka ne se skriba. Komandir, odmor! Dva koraka naprej. Na mestu, volna. Čisto zato, ker tisto ni vsega, veš. In da se mora zakomjerno razdeliti, pravično razdeliti. Thank you.
naročilo vedno, tam upravljamo kranjo in po manjkajočih postisku. Ni to in zvezi se tem pojavljajo. Naslednja stvari, ki jih moramo zalačiti, pa slučajno kurijo ne bi naj. Na teh mestih lahko ruh. Potem je sledeča zadeva, ki po vaši presoji morate izvršiti pohod. Prva četa. Po prispetju v te rajone se mi javite zaradi nadaljne naloge. Pri meni v preserja. 18.00. Kaj problemo? Spostava zveze. Spostava zveze. Ob 18.00, prej ne bo šlo. Ne bo šlo. Ne bo šlo. Ne bo šlo.